Prvo vprašanje je, pozdravljen Aleš, imela bi vprašanje oziroma zanima me vaše mnenje, pogled skozi AIQ metodo. Pri delu s strankami in pri opazovanju družbenega dogajanja opažam številčna akutna obolenja dihalnega in prebavnega sistema. Potem so tu še nenavadne težave srčno-žilnega sistema. Ne poznam sicer statističnih podatkov, ampak izhajam iz opazovanja in zaznavanja v praksi. Upam si reči, da so številčnejša in zahtevnejša kot v času epidemije. Kako vidite vi stanje v družbi skozi AIQ? Bi to lahko povezali s pretiranim razkuževanjem in socialno distanco, ki smo ji bili izpostavljeni 2 leti, strah in nepravilen način dihanja? Seveda, zdaj, tukaj dejavnikov je seveda več. Zdaj, z vidika AIQ metode so težave dihalnega in prebavnega sistema vezane na potrebo po zmanjšanju čustvenih reakcij, po nadzoru nad vedenjem, po tem, da se prepreči histerično vedenje, panično vedenje, besno vedenje, gnevno vedenje, generalno pretirana uporaba katerihkoli čustev, ki seveda ni zaželjena ali pa ni dobra za tistega, ki taka čustva ima, sploh ker živimo v vedno bolj čustveno nezrelem okolju, se pravi, sama čustvena zrelost ljudi se ne dviguje, sploh telesna ali pa celostna čustvena zrelost še najbolj, medtem ko je recimo kompleksno življenje, materialna raven, količina energije, ki jo imamo na voljo, možnosti, kar seveda za sabo potegne veliko pritiskov, visoko količino zmanjšuje potrebo ali pa odsvetuje, onemogoča uporabo močnejših čustev, ker relativno gledano seveda čas gre naprej, ne glede na to, kako imamo mi močna čustva, ampak za nas kot tiste, ki ta čustva izražamo ali pa smo prejemniki teh čustev strani nekoga drugega, se čas upočasni in ustavi. In zdaj tako prikrivanje, manipulacija, nepošten odnos, neetično vedenje, neprevzemanje odgovornosti postalo popolnoma normalno vedenje, kjer prevladujejo nepošteni, močen občutek dvoma, razvije močen občutek nezaupanja v druge ali pa nezaupanja v sebe, ker v bistvu čutimo, da tej osebi, tem podjetju ne more, se ne da zaupati, ampak kljub vsemu dostop in kljub temu, da glih zaradi tega, ker smo polni dvomov, seveda iz dvomov in nezaupanja zraven pride seveda tudi strah pa hromi tako dihanje kot prebavo, potem ni nelogično, da se ta problem nezaupanja, neetičnega vedenja, neprevzemanja odgovornosti vedno bolj prenaša tudi na izgubo kvalitetnih življenjskih funkcij. Ker zakrčenost, strah in dvom jasno, da ustvari visoko mišično zakrčenost v telesu, ustvari močno ali pa povišano potencialno energijo v telesu, zaradi tega, ker če ne zaupamo okolju, v katerem smo, je to razlog in povod, da se borimo proti tem nezaupanju ali pa da poskušamo pobegniti ali pa iti drugam v drugo okolje, kar pa seveda ne naredimo ali pa nimamo možnosti, smo zakreditirani ali pa imamo neke druge obveznosti, ki nam onemogočajo, da se lahko postavimo za te stvari, in potem ta upor, ta bes,
ta žalost, to razočaranje, jasno, da negativno vpliva na vse življenjske procese, ne samo na dihanje in prebavo, ko se je bilo tukaj navedeno, čeprav seveda verjamem, da je bilo mišljeno tudi, so bili mišljeni tudi ostali. In zaradi tega jasno pride do težav, ki jih je vedno več in se seveda tudi vedno težje urejujejo ali pa odpravljajo na kakršenkoli način. In seveda so ljudje pa še vedno bolj v strahu, vedno bolj zmedeni, vedno bolj razjarjeni, besni in potem ta dvom seveda v okolico prenese tudi v svoj notranji, v družinsko življenje, kjer je spet življenje, kjer je energija povišana, je nemir, zaradi tega pride do slabšega spanja, do povišanega utripa, znižanega HRV-ja, hormonskega neravnovesja in so taka stanja, kronična stanja, kot jih lahko vedno bolj opazujemo pri vedno mlajših ljudeh, postala popolnoma normalna. Tudi eden od načinov ali pa namenov AEQ-ja je, da s tem, ko zmanjšujemo senzorno-motorno amnezijo, senzorno-motorno odtujenost in senzorno-motorno iluzijo, da zmanjšujemo sposobnost, da ne čutimo stvari takšne, kot so, da jih ne vidimo takšne, kot so, da znamo reči bobu bob in da pri sebi najprej iščemo in povečujemo sposobnost, da čutimo vedno bolj, kaj je res in kaj ni in da nam je vedno manj težko ali pa vedno manj se bojimo soočati s tem, kaj imamo dejansko v sebi in zakaj se tako vedemo, zakaj imamo recimo neenaka pričakovanja ali pa zakaj se nam želje in potrebe ne uresničujejo tako, kot bi si želeli ali pa bi se nam morale, glede na to, koliko vlagamo v njih in skozi zmanjševanje senzorno-motorne amnezije seveda pridemo do tega, da je te notranje neresnice, notranje zmedenosti, notranje dvoumnosti vedno manj, kar pomeni, da se nam potem lahko tudi vedno bolj omogočamo, da uporabljamo čustva na način, da z njimi spreminjamo odnose, da z njimi spreminjamo načine življenja v boljše, bolj zdrave, bolj resnične, bolj urejene in seveda prevzemamo odgovornost za svoje vedenje, za posledice, za svoje dejanja in za posledice svojih dejanj, kar pa potem omogoča, da imamo bolj urejeno okolje, dejansko urejeno okolje, ne samo, da imamo iluzijo ali pa da imamo na enem področju zelo urejeno okolje oziroma celo preveč, zato da s tem prikrivamo večji nered na drugih področjih in s tem, ko znamo bolje in trajneje reševati problem, se soočati s problemom in izboljšati svoje reakcije ter zmanjšati, postajati bolj odrasli, kar pomeni, da več problemov rešimo, kot jih pa naredimo, ter razmišljamo dolgoročno, pride do tega, da je teh kroničnih težav vedno manj.